Začel se je december, ki je bogat s prazniki. Med njimi je tudi Božič, ko se kristjani veselimo rojstva Božjega sina. Še posebej slovesno bo v rimski prvostolni cerkvi svetega Petra, ki jo bosta tudi letos okrasila ugledna slovenska florista Sabina Šegula in Peter Ribič s svojo ekipo. Prva božična dekoracija je bila leta 2013, ko smo dobili novega papeža Frančiška. Namreč že dve leti prej sva hodila za velikonočno krasitev, potem je pa se strani vatikanskih vrtnarjev prišlo povabilo, pridite še za Božič. In sva začela. Simbolika barov je povedna. Tradicionalna božična okrasitev v Vatikanu je rdeča, zlata in zelena, a letos bo malo drugače. In tokrat je Sabina dorekla, da mogoče malenkostno obrnemo, zato bojo šle v Vatikan bele božične zvezde, krem, in pa zraven bomo dodajali rdeče vrtnice. Se pravi, ravno obrnjena zgodba, lani so bile rdeče božične zvezde in bele vrtnice, letos bo pa slika obrnjena. Vendar pa krešenje Vatikana, ki je že samo po sebi velika čast za našo domovino, zahteva določene žrtve. Glejte, pravzaprav je to en tak privilegij. Vsi imamo dva božiča. Najprej ima družina pač tisto, kar jo je v Sloveniji, svoj božič, pa mi dva skupaj preživljava, potem pa, ko smo spet skupaj, še enkrat praznujemo božič. Podpirajo naju, kar nekajkrat so šli naši domači tudi zraven, bodi si moji, bodi si njeni, ampak lejte, gre za tak projekt, nekaj posebnega in določene stvari pač trpijo ob tem, ampak ne gre drugače. Drugačna okrasitev z novostmi v hortikulturi in krašenju je bila v igri že pred izbruhom pandemije, sedaj pa so na krašenje iz drugega zornega kota začeli gledati tudi tradicionalisti. Šegula od leta 2019 tudi sama sodeluje pri idejni zasnovi načrtov okrasitve. Torej, prišlo je do tega zaupanja, ko so videli, da stvari funkcionirajo v sami baziliki, da so nekje pustili tokrat malo bolj širšo barno paleto, se pravi od bele do krem in pisano rdeče, tako bi rekla posprejano rdeče, čeprav so vse naravne barve. Bela barva predstavlja nedolžnost, rumena je približek zlate, simbola bogatstva, rdeča pa ljubezni. Letošnji aranžma je trajnostno naravnan, sestavljajo ga božične zvezde, vrtnice, eševerije, zelenje in storžin. V svetem Petru je še en izziv, Berninijev baldahin. To je v bistvu bolj zahtevna krasitev samega oltarja, namreč to je v višini 4 metrov, kjer pač se tudi dekoracije z zidarskimi odri pripeljajo, to je taka dimenzija. Smo se odločili, da bomo imeli drugačne podlage. Brez pomoči podjetja Smithers Oasis Adria okrasitev ne bi bila mogoča. S Bino in s Petrom sodelujemo že vrsto let. Izdelali smo pač to podlago, katero na koncu, ko je aranžma narejen, se v bistvu ne vidi, ampak brez nje tega aranžmaja ne bi bilo. Izdelala je v bistvu ta raketa z leseno podlago in pa cvetličarsko gobo, katero lahko kasneje pikajo tudi starlaje cvetje. Letošnja podlaga je iz biorazgradljive gobe, božične zvezde pa se v odprtine lahko postavi pod kotom 45 stopinj, da so vidne. Letos v Rim potuje od 350 do 400 božičnih zvez, ki so jih vzgojili v vrtnarskem centru gozdnega gospodarstva Novo mesto. Zvezde so zelo občutljive, pač kamion, ki bo te zvezde pri nas pobral, bodo pač zapakirane na CC vozičkih, zaščitene z mehurčkasto folijo in pa kamion bo ogrevan, tako da bo cel čas tudi temperatura konstantna. Časa za okrasitev, ki bo potekala med 21. in 24. decembrom, je malo. Prihajamo v vrtnarijo tam okrog 8, pol 8 do 8. Po kavi pričnemo z delom, ob 12. je kosilo in zaključujemo nekje med pol četrto, četrto. Sta pa Šegula in Ribič letos povabila cvetličarje, tekmovalce iz tujine in Slovenije, kakor tudi znane Slovence, ki so izdelali preko 40 adventnih venčkov. Te bo Slovenska Karitas dostavila prizadetim v letošnjih poplavah in jim tako približala nekaj pozitivnega vzdušja. Meni se zdi to zares genialna gesta, vsak humanitarni projekt, ta pa še poseben, ker bližajo se prazniki konc koncev in vsak na svoj način naj pomaga tako, kot seveda zmore. Promotorsko vlogo slovenski strokovnjakov je prepoznala tudi država, predvsem Ministrstvo za zunanje in evropske zadeve, ki je projekt Šegule in Ribiča podprlo.